Drage rožice, asketi in junksi, DJ-ke in brezdomke, sugar babyke in študentke filozofije, dragi bratje in sestre, živjo. Jaz sem Katja, to ni random oddaja, ampak je podcast Rožnata dolina, kjer se sprašujemo o lifeu, odgovarjamo na vprašanja, na katera ponovadi nimamo odgovora, o seksu, veri, o Bogu, permakulturi, smrti, narcizmu, Gen Z-ju, eksistencialnih in podnebnih krizah, spolno prenosljivih boleznih, transspolnosti, shizofreniji in depri smo že. In tudi o drogah smo že govorili v epizodi z 21-letnim odvisnikom od heroina, poiščite jo med starimi epizodami, ampak tista zgodba je bila tako zelo osebna. Jaz bi pa rada to temo raziskala še z rahlo bolj strokovnega družbenega vidika. Predvsem pa si mogoče želim, da bi delili nekaj nasvetov, kako in kaj, če ste uporabniki drog. Ignorantsko, celo neodgovorno se je pretvarjati, da se mladi ne drogiramo, ker se, ali je to alkohol, ali ganja, ali koka, ali MDMA, ali ne vem, kaj še obstaja. Podatki, kot je na primer analiza odpadnih voda, kažejo, da se drogiramo in pika. In tudi moje opazanje zaznava, da se drogiramo in če se že poskušam, ne vem, če mi uspeva dotikati vseh tem, ki nas mlade intrigirajo, potem je debata o drogah skoraj nujna. In zato je bistveno bolj smiselno o tem govoriti in to naslavljati in opozarjati tako na škodljive posledice tega, kot pa tudi na neko varno uporabo. In se mi je zdelo še najbolj razumno, da obiščem združenje Drogart, zasebno, neprofitno, prostovoljsko organizacijo, ki že 25 let deluje v Sloveniji z namenom zmanjševanja škodljivih posledic drog in alkohola med mladimi. Njihovi projekti so res kul in za marsikoga kontroverzni. Zakaj? Drogart ni tista klasična organizacija od ministrstva, ki maha z zastavicami otroci ne se drogirati, ampak naslavljajo temo z ovinka. Drogartovci predvsem informirajo, nudijo svetovanje in psihosocialno pomoč, izobražujejo skozi razne delavnice, verjetno pa vas jih večina pozna s terena, z žurov, na partijih, kjer na licu mesta nudijo pomoč, pogovor in pa tudi pripomočke za varno rabo. Ena dejavnost, ki jo opravljajo, je tudi pravzaprav, je to redkost, ne, v Evropi? Testiranje. Testiranje. V zadnjem času se širi, ampak ni veliko teh organizacij, mislim, da je okoli 30 do zdaj v Evropi, ampak se pa začenja vedno bolj promovirati. Ampak ste eni od pionirjev, ne? Pionirji so po moje bolj Španci, pa Švicari, pa Nizozemci, ampak smo pa bili precej na začetku tudi mi. The best. Ena od dejavnosti, ki jo opravljajo in je ful huda, je to, da izvajajo brezplačno testiranje, torej ti lahko dobesedno prineseš sample droge, če jo imaš, in oni jo testirajo, da preveriš, če je to, kar si nabavil. Ne želim, da bi bila ta epizoda razumljena kot promocija česarkoli, ampak vsak naj čuti tako, kot hoče, predvsem pa naj vsak dela to, kar pač misli, da je primerno zanj. Ampak vseeno se mi zdi, da se je ta prahec oziroma kakorkoli iz nekih mogoče underground partijev preselil, ne vem točno kdaj, na gasilske veselice in točno zato je o tem treba govoriti. Na naše vprašanje bo odgovarjal Marko Verdenik, magister evropskih študij drog in alkohola, sicer pa diplomiran inženir računalništva in matematike. Drži, ja. Marko, živjo, in hvala, da si tukaj in da boš odgovarjal na vsa naša vprašanja. Hvala za povabilo, Katja, tako da še z moje strani vsem en lep pozdrav. Mogoče kar takoj, da te opozorim na eno napakico, ki si je naredila v uvodnem napovedniku. Zdaj, govorila si o varni uporabi drog. Zdaj sama varna uporaba drog ne obstaja. Obstaja manj tvegana. Se pravi, vsaka uporaba drog prinaša določena tveganja. Mislim, da se bo danes tudi pogovarjalo o načinu zmanjševanja škode in to je recimo ena izmed stvari, na katere opozarjamo, da kakršnakoli uporaba drog ima sigurno neko tveganje zraven. Odlično, ful dobro, da si me opozoril, v praksi se že vidi, ker točno to v bistvu me tudi bega. Kompleksno je to, kar počnete vi in tudi to, kar midva zdaj počneva, ker je izjemno tanka meja med tem, da delava reklamo nečemu, čemur nočeva zares delati reklame,
Tako. Kako sploh naslavljati te teme na način, da ne spodbujaš zdaj drogiranja? Zdaj, ključno je, da to počneš s folkom, ki so že uporabniki drog. Se pravi, ne naslavljamo teh tem z ljudmi, ki se nikoli niso srečali z drogo ali na kakršenkoli način. Zato tudi naše glavno delovanje, kako si omenila, je pač na samih partijih, na žurih, kjer se predvideva, da je pač povečan delež ljudi, ki uporabljajo droge. Zato pač tudi gremo tja, kjer se uporaba drog dogaja in tam izvajamo naše programe. In to je pač ključno. Potem je pa še ključno to, da v bistvu, ko se pogovarjaš o drogah in o zmanjševanju škode, da izhajaš iz samega uporabnika. Se pravi, ne govorimo mi kar tako vse povprek o raznih drogah, o učinkih, o zapletih, ampak preverimo najprej, kaj ta oseba sploh konzumira in potem v bistvu pogovor peljemo okoli teh zadev, ki jih konzumira in ki se tičejo dejansko te osebe. Zdaj, če nekdo uporablja kokain, se bo pogovarjala o kokainu. Jaz ne bom razlagal o nekem heroinu, ki pač mogoče nikoli ni prišel v stik, ker ni relevantno zanj. In to je pač tukaj ključno. Kako vas dojemajo mogoče družba, ljudje in pa tudi, ne vem, ministrstva, sistem? Vas pozdravljajo? Ste zaželeni? Mislim, da pri uporabnikih definitivno smo zaželeni oziroma imamo nek pozitiven feedback vedno, tudi ko smo na partijih ali pa na nekih drugih aktivnostih, kot je recimo testiranje. Tudi pa sistemno, saj smo delujemo že več kot 25 let, tako da mislim, da smo dokazali, da je ta odziv na problematiko drog tudi potreben, se pravi zmanjševanje škode, da ne moreš vsega doseči samo z preventivo, pa kot si prej omenila, nehite se drogirati, ker pač uporaba drog je in verjetno vedno bo prisotna. Zato je treba pač ta del ljudi, ki se odločijo za uporabo drog, pač naslavljati na drugačen način in to pač delamo na Drogartu. Tako da mislim, da načeloma imamo dober odnos tako z uporabniki kot na drugi strani sistemom, ki nas pač financira in podpira. Zdaj, kot nekdo, ki ima veliko izkušenj z uporabniki in ki je tudi v bistvu magister drog in alkohola, kaj bi ti odgovoril na to vprašanje, zakaj se drogiramo? Ja, tako najbolj enostaven odgovor je po moje zato, ker pač droge dajo neke pozitivne učinke določeni osebi. Zdaj, kaj so te pozitivni učinki, so pa lahko različni. Od tega, da pač smo lahko bolj komunikativni, nekaterim povečuje neko produktivnost, nekateri lahko rešujejo stiske s pomočjo drog. Tako da skupno je sigurno to, da si v nekem boljšem stanju oziroma bolj zaželenem stanju. Je pa tukaj potem seveda odvisno, kaj se v ozadju skriva in a je to pač bolj tvegano, da uporabiš in dosežeš te učinke, ali je pač res samo neka mogoče rekreativna raba za namen užitka, zabave, ki je pač omejena na nekajkrat letno in pač nekih večjih težav tukaj pol verjetno niti ni. Kaj se več drogiramo, kot smo se? To je dosti kompleksno vprašanje. Zdaj, kaj droga je? Zdaj, če tukaj not upoštevamo še recimo tobak pa alkohol, kar po definiciji sta obe substanci drogi, samo da jih pač ljudje drugače dojemajo. Če pogledamo preteklost, sigurno je bilo veliko več uporabnikov tobaka pred 70 leti, ko se pač še ni vedel, da povzroča marsikater hud zdravstveni zaplet oziroma zdravstvene težave. Tako da, če upoštevamo to, verjetno se manj, ker mislim, da so včasih vsi kadila. Kadilo se je na faksih, na avionih, vse povsod. Zdaj, če gledamo samo prepovedane droge, bi pa rekel, da uporaba mogoče je rahlo narasla, ampak ne govorimo o nekih zelo drastičnih razmerah, so pa seveda droge bolj dostopne, predvsem več različnih snovi je na trgu, koliko jih je bilo v preteklosti, pa tudi se pravi z socialnimi omrežji, z vso to tehnologijo se mi zdi, da se razširile informacije in mogoče je malo bolj normalizirana uporaba drog, kot je bila v preteklosti. Se ti zdi to problematično, da se tako pojavlja, ne vem, v besedilih, v popkulturi, v filmih?
Mislim, problematično, odvisno na kakšen način se to pojavlja. Sigurno je to del družbe, uporaba drog in mislim, da tudi je en kulturološki aspekt tega, tako da se mi ne zdi nič narobe, če se to tudi v filmih predstavljajo določene zgodbe ali pa v glasbi, je pa seveda odvisno na kakšen način, ne? In ali uporabljajo potem neke kredibilne informacije okoli tega ali pač ustvarjajo neke mite oziroma napačne informacije, kar pol lahko mogoče dejansko ima nek škodljiv učinek na samo družbo. Kaj ti je mogoče dal ta faks? Kaj je tisto, kar si največ odnesel od njega? Neka opažanja, mogoče neke družben vidik drog? Mislim, največ, kar mi je dal, se mi zdi to, no, da pač razumeš, da je uporaba drog nek tak širši družben fenomen, ki se ga ne da samo z enega vidika nekako rešiti. Se pravi, vemo, da uporaba drog lahko prinese določene težave, tako v ekonomskem smislu, družbenem, zdravstvenem, in gledamo pač to, da je ta pritisk na družbo čim manjši. In zdaj, če pogledamo recimo v preteklost, kaj tam 70, tako je Amerika se odločila, da bo probala izkoreniniti uporabo drog z napovedmi, ko so pač šli ta vojna proti drogam, War on Drugs, mislim, da je bil ameriški predsednik Nixon, kjer mislim, da so čisto dobro namerno razmišljali, dajmo čim več denarja v to, da v preprečevanje nekega kriminala, preprodaje, bomo vse zaprli, ampak ker verjetno niso razumeli tega širšega koncepta, kaj to vse pomeni, zakaj ljudje uporabljajo, na kakšen način. In 50 let kasneje se pač ugotovi, da je bila totalen disaster, kjer so zapravili ne vem koliko milijard, je pa še vedno več kriminala in več uporabe drog. Tako da se mi zdi, za neke učinkovite rešitve je potrebno pač imeti ta multidisciplinaren pristop, se povezovati tako s politiki, z zdravstvom, z družbo, s kulturo, razumeti, zakaj se uporablja drog, in iskati potem znotraj tega pač določeno rešitev. Zato se mi zdi, je tudi ta študij največ dolg, smo pač vse te vidike nekako obravnavali. Tudi jaz sam sem bil prej bolj kot ne del zmanjševanja škode, ker imamo seveda tudi neko svoj pogled na uporabo drog in je popolnoma drugačen, kot ga ima recimo nek policaj ali pa nekdo na carini, ampak se mi zdi, da optimalna pot je verjetno nekje na sredi. Tudi tako, no, se mi zdi, da dostikrat so droge samo odsev trenutne družbe oziroma kot simptom in da so dejansko realni problemi mogoče lahko nekje globje. Tako da mogoče preden začnemo z kazenskim preganjanjem, ker pač mladi uporabljajo droge in pač ne želimo, se treba vprašati, zakaj jih sploh uporabljajo. Mogoče zato, ker nekdo težko pride do stanovanja in živi v neki bedi in revščini in pač mogoče mu je to edini pobeg od te slabe življenjske situacije. Spravi, treba mogoče tukaj naslavljati problematiko, stanovanjsko problematiko, pa se bo potem zadeve mogoče uredile in ne bo tazga pritiska. Tako da je dost kompleksna zadeva, zato se mi zdi ta študij bil tak, da malo dobiš iz vsake smeri en delček, da malo bolj razumeš celotno sliko. Odlično. In ja, omenil si, da pač ljudje se drogirajo, vi poskušate torej preprečiti škodo oziroma zmanjševati tveganja. Drži. Sem prav rekla? Tako je. Okay. No, in kaj so neki ukrepi, neke predpriprave, kako to škodo zmanjšati? Kako bi ti začel v bistvu? Lahko predpostavlja, da ima pač neko osebo. Tako, predpostaviva. Ki si želi uporabiti drogo, recimo na nek petek zvečer na nekem partiju. Zdaj, kaj je ključno tukaj? Prvič to, da preden sploh uporabiš, seveda, da veš, kaj imaš. Sprav, recimo, mi ponujemo testiranje drog, tle bi bil zmanjševanje škode, da dejansko pred uporabo substanco testiraš, ker pač droge so del črnega trga, kjer ni regulacije in lahko dobiš tudi kakšno zelo škodljivo zadevo, ki je lahko tudi smrtonosna. In ta način pač dejansko veš, kaj boš uporabil. Druga stvar je, da se pač pred uporabo informiraš o učinkih, koliko časa nekaj traja, zato da ko uporabiš, da te ne presenetijo učinki, kar lahko pol negativno vpliva
sam potek zadetosti. Tudi odmerki so zelo pomembni, se pravi, važno je, da veš, če boš uporabil MDMA, da je, doza tok pa tok, da ne boš vzel 3-kratnega odmerka in končal na urgenci. In kako to veš, imate to vi, ki je objavljeno, neke primerne odmerke? Ja, na naši spletni strani so vse te zbrane informacije o posameznih substancah, o možnih tveganjih in kako ta tveganja preprečiti oziroma zmanjšati. Potem je še ključno, preden greš ven, da sta set pa setting. To sta recimo dve zadevi, ki se običajno povezujeta s psihadeliki, ampak mislim, da velja za uporabo vseh substanc. Set pa setting. Ja, set je v bistvu tvoje notranje okolje oziroma tvoje trenutno počutje pred uporabo. Se pravi, če se ti počutiš, da si v depresiji, lihkar si, mogoče se je rešil v nekem partnerskem odnosu ali pa izgubil službo, definitivno ni primeren čas, da uporabljaš droge, ker lahko vplivajo na tvojo psiho na način, da te bo spravil še v hujše stanje. Torej, ti bi konkretno, če nekdo ni v dobrem duševnem stanju, absolutno ne bi svetoval tega. Ja, se odsvetuje, definitivno. Dobro. Pol je pa še setting, to je pa neko zunanje okolje uporabe, se pravi, kje pa s kom boš to počel, Se pravi, boš bil na partiju, a je pol kdo s tabo, da v primeru, če bi prišlo do kakšnih težav, ti lahko pomaga, pa da je to neko varno okolje, da ne gre za, recimo neki zelo vroči prostori, pa uporaba stimulansov, lahko ki še dodatno poveča telesno temperaturo, lahko prije bolj do vročinskega udara. Se pravi, mogoče nekje sred poletja, kjer ni vode, verjetno ni najpametnejša uporaba drog. Tako da treba je pomisliti na neke te osnovne zadeve, pol tudi kako bo šel na parti, kako bo šel iz partija, da nekdo ne bo zadet. Pa tudi koliko in kjere snovi mogoče bo nekdo uporabil, pa fajn je mogoče narediti tudi plan, kdaj boš končal, in kdaj boš šel domov, da se potem lahko spočiješ in regeneriraš. Torej prav tako narediti plan, kaj, kdaj, koliko, s kom, tako res strukturirano, ne bom potem, podaljševal tega ali pa doziral vedno več in več, kaj si reči, ob 5 bom pa si naročil taksi za domov ali kaj? Ja, zato ker vemo, da karkoli uporabimo, običajno nam malo zniža inhibicije, tako da se lahko sprejmemo neke odločitve, ki mogoče jih v treznem stanju ne bi. Zato je mogoče ta priprava na sam parti toliko pomembna, da že vnaprej nekako razdelamo, kaj je okej in kaj ne. Ker hitro se zgodi, da potem, če gremo kar tako na parti, pa nekdo ti nekaj ponudi, pa vzameš, pa potem greš mogoče še na after party, ker ga drugače ne bi šel, in potem si skurjen in mogoče naslednji dan še zmačkan, kar potem težje zaštartaš mogoče delovni teden, ali pa si imel, na študiju neke pomembne izpite, ker si bil pa zmatran, se ti ni dalo učiti in si mogoče pol padel. Tako da tle je treba v sklopu tega, kaj nam je okej in kaj ne, se nekako pripraviti pa odločiti naprej. Na vaši spletni strani sem zasledila pojem party buddy in aktivni opazovalec. Drži, ja. To bi bilo? To bi bilo, ta party buddy je del recimo tega settinga, ki sem prej omenil, se pravi, s kom greš na party. Vedno je fajn biti v družbi ljudi, ki jim zaupaš. Se pravi, vemo, da kot sem prej rekel, vsaka uporaba drog prinaša tveganje in tudi če si ti mogoče že 10-krat uporabil ekstazi, pa je bilo vedno okej, mogoče 11-tič boš imel neke težave, mogoče boš preveč vzel dan, si mogoče tudi ne gre vedno tako, kot je bilo prej. In je fajn, da imaš nekoga, ki mu lahko zaupaš, da malo popazi na te v primeru, če se počutiš malo slabše ali pa ti pomaga, da te spravi domov na taksi, da potem varno prispeš in na ta način spet zmanjšaš tveganje. Sprav, to so neki party buddy. Aktivni opazovalec, to pa v bistvu je lahko kdorkoli, ki je recimo na partiju, jaz ali pa ti. Ne gre za nič drugega, kot recimo, če si na ulici pa vidiš, da nekdo rab pomoč, da pristopiš pa, če minimalno da vprašaš, a si okej, a rabiš kakšno pomoč. Ja. Se pravi, zdaj v kontekstu nightlife-a je pa lahko aktivno opazovalec tudi tisti, če zaznaš, da se dogaja neko spolno nasilje, se pravi v klubu, da nekdo nadleguje nekoga, da pristopiš pa vprašaš, a rabiš kakšno pomoč in da mogoče obvestiš varnostno službo ali kakorkoli, da preprečujemo
in poskrbimo za nek varen prostor žuranja. Tako pač, če vidiš nekoga, ki mu je bed v kakršnem koli smislu, ignoranca ni prava. Ja, ignoranca je najslabše, kar lahko narediš. Mislim, da nobenega nič ne stane, da pristopi pa vpraša, rabiš kaj. Tudi, če te je strah ukrepanja ali kakorkoli, vedno imamo pač službe, ki so usposobljene za to. No? Če ne drugega, imamo tam strežno osebje ali pa varnostno službo oziroma pač reševalce v primeru nekih hujših predoziranj zapletov, kakorkoli. No? Ampak, če ne naredimo nič, bo pa najslabše. No, ampak primer, ne vem, sva na partiju in zaznava nekoga, ki mu dogaja na bed. Ja. Kaj narediva? Tako, kot sva prej rekla, se pravi najprej, prvo, kar je, moraš najprej poskrbeti za svojo varnost. Se pravi, če je ta oseba pač tudi nasilna in lahko obstaja tveganje, da bo še tebi kaj naredila, ali pa če vidiš, da se dva pretepata, mogoče ni najbolj, da posreduješ, preceniš situacijo. Se pravi, a boš pristopil pa vprašal, kako je, ali mogoče takoj greš po nekoga, ki je bolj odgovoren, kar pomeni varnostna služba na samem dogodku. Zdaj pa, če je nekdo pač samo slabo, pač seveda pristopiš, vprašaš, kaj je, če kaj potrebuje in preveriš situacijo. Zdaj običajno so te težave zaradi drog, tako da ljudje rabijo samo nekaj časa, da mogoče ta učinek droge popusti, ker je bil mogoče ali preveč intenziven, ali mogoče so se pojavili neki negativni učinki, ampak je tako pri drogah, da ko učinki droge popustijo, potem običajno tudi te težave izvenijo. Seveda govorimo o tem, ko je človek še priseben, pa še hodi in stoji. Seveda, zdaj, če nekdo leži na tleh in je ne odzivam, potem pa seveda kličeš reševalce 112. Tako da treba je pač malo oceniti situacijo in pač odreagirati. No. Ampak, naprimer, da ima frendica, naprimer, bad trip. A jo, ne vem, sredi partija, pač tam v gužvi, a jo povlečem z rokav, jo spravim ven, ji dam nekaj sladkega, ji dam vodo, ji rečem naj diha, ji rečem, da bo vse okej. Sej razumem, da od primera do primera je različno, ampak mogoče... Ključno je to, pač pri teh nekih paničnih napadih ali pa se ljudje ustrašijo ali pa bad trip, se so dosti podobne zadeve tako v osnovi. Kar je ključno je to, da se ljudi odmakne iz okolja nekih zelo močnih dražljajev, kar pač klubsko recimo okolje definitivno je gužva, vročina, glasna glasba, svetlobni učinki, vse to še poslabša situacijo, ki je nastala zaradi uporabe določenih substanc, zato pač je ključno prvič, da to osebo odstranimo iz tega okolja. Se pravi, ali jo pospremiš ven iz kluba, ali saj v kadilnico na svež zrak, toliko, da pride, da se moče malenkost umiri. Potem ji pa zagotoviš varnost, se pravi, pač poveš, da ne skrbi, da tukaj si ti z njo in da pač je ta situacija, v kateri se je znašla posledica uporabe drog in da bo minila. Da ni končna, to je zelo pomembno, da poveš človeku. Zelo pomembno pa mogoče potem tudi, da človeka spominjaš na neke stvari iz trezne realnosti, se pravi, ker ljudje se lahko zaciklajo v nekih teh miselnih krogih, ki so pač negativni, se pravi, meni se da nekaj groznega dogaja, da pač spomniš, a se spomniš, imaš doma psa, pa tako na neke stvari iz nezadete realnosti, da ve, da pač imaš še neko življenje drugo, ne pač to v tistem trenutku, ki mogoče se zdi, da je grozno in nerešljivo. In pa seveda pač zagotavljaš varnost, se pravi, da si nič ne naredi oziroma da je drugi ničesar ne naredijo. No. Tako da to so pač neke glavne stvari, tako laično. Govorila sva torej, kako nekomu drugemu pomagati, kaj pa če imaš ti sam bad trip, a lahko kaj narediš? Zdaj, če imaš ti bad trip, kaj lahko narediš, je, da probaš to tveganje zmanjšati, da do tega sploh pride, kar pomeni set pa setting spet. Zdaj, če govorijo o nekih uporabi psihadelikov, predvsem, kjer se to najpogosteje dogaja, je pa to, da imaš mogoče nekega tripsiterja, se pravi, da imaš neko trezno osebo zraven, mogoče tudi, če ne zraven, saj tako, da nekoga obvestiš, da boš mogoče eksperimentiral z psihadeliki, da
v primeru, če gre karkoli narobe, da imaš pač nek kontakt, ki ga lahko pocukaš in da veš, zakaj se gre. Ker tudi, če bi ti imel ful dobrega frenda, pa mu ne bi povedal, da boš uporabil, pa ga potem kličeš in mu govoriš mogoče neke nesmisle, neke blodnje, lahko prestrašaš tega svojega frenda in mogoče bo celotna situacija se slabša. No? Tako da fajn je obvestiti mogoče nekoga. Drugače pa sami zase, prvič to, no, pač da definitivno ne uporabljamo takih substanc, če ne vemo, liha smo sposobni in tako psihično stabilni, da pač shendlamo te zadeve, pa potem tudi odmerki potem ne bojo manjše. Višji so odmerki, težje so te psihedelične izkušnje in težji so lahko pol tudi bad tripi. A je mogoče tako kontrolirati svoj trip? Odvisno od osebe. Nekateri pač so lahko zelo močni, kar se tiče tega, da se zavedajo, to je zdaj zaradi tega, ker sem vzel LSD ali pa gobe, in se znajo zelo dobro potem tudi samo zregulirati in prepustiti, ampak to običajno bolj izkušeni uporabniki. Se pravi, mogoče za nekoga, ki uporabi prvič ali pa parkrat, da je že, pa je lahko taka izkušnja precej grozljiva in mogoče ne zna dobro reagirati. Seveda tudi odvisno od same psihe osebe, ki je pač to uporablja, da se nekateri zelo dobro znajo potem pomiriti, nekateri pa pač lahko že ob manjših odmerkih doživijo pač zelo hude in negativne učinke. Zdaj smo govorili o nekih tripih, bad tripih in o tem, kako to handlati oziroma pomagati, če to opaziš. Kaj pa pri overdozu? Torej, kako se to po slovensko reče? Predoziranje. Torej, kaj pa pri predoziranju? So to podobni ukrepi? Kaj naredimo, če to vidimo? Vedno, če se to zgodi sebi ne moreš ukrepati, ne? Ja, zdaj, če govorijo res tistih, predoziranje je dosti taka široka beseda. Predoziranje je lahko že nekdo, ki spije, recimo, je to že predoziranje. Lahko je pa tisti, ki spi, koma, mrtev, pijan, je pa res tisto hudo predoziranje. Tako da zdaj, če govorimo o teh hujših predoziranjih, kjer so ljudje neodzivni, seveda pač kar lahko naredimo je to, da takoj pač pokličemo reševalce oziroma sploh, če ne poznamo osebe in ne vemo, kaj je zaužila, pa da jo damo v bočni položaj za nezavestnega, zato da preprečimo, če pride slučajno do bruhanja, da se zaduši, recimo. Tako da to. Pri tistih blažjih predoziranjih pa seveda pač odvisno spet od situacije, odvisno od vrste drog, ki je zaužila. Pač vemo tudi mogoče, saj mi, ki delamo na tem področju, pol tudi kakšni so možni zapleti in pač lažje oceniš neki izid situacije, je to pač primerno za klic reševalcev ali ne. Zdaj pa, če ti ne poznaš teh zadev, jaz mislim, da boš poklicati reševalce, dostikrat ti tudi tam lahko pomagajo, se pravi, ko kličeš 112, poveš, kakšna je situacija in ti potem lahko tudi oni vodijo, da lahko preverite še to, mogoče veste in pač oni se potem odločijo, da se običajno pridejo, ampak se mi zdi, da ne bi smeli biti ljudi strah v primeru, da naletimo na nekoga, ki je neodziven, da pokliče 112, ker pač s tem nič ne ogrozimo ničesar, samo lahko rešimo. Ti, ko si na terenu, na vaših stojnicah, kaj pravzaprav tam počnete? Točno to, kar ste se zdaj pogovarjala, ste neki v bistvu guardian angels, ste neki buddy, party buddy, neki opazovalci. V bistvu, kaj je vaša funkcija tam? Jaz zdaj, če gremo na te večje partije, ker imamo prav tako terensko akcijo, en del ekipe seveda dela to, kar mi zdaj počnejo, se pravi, informira o nekih zmanjševanju škode določenih substanc, o zapletih, o tveganjih. Pogovarjajo se v bistvu z uporabniki, mogoče zelo podobno, kar se danes midva pogovarjava. Kaj kar tako, pač pred partijem, mi smo z Drogarta. Ja, mi smo z Drogarta, se večina nas pozna, pa potem pač, ne vem, imamo tudi neke materiale od kondomov do CD-vite in tako naprej, boste ki vzeli, pa potem običajno itak vejo, kaj delamo, pa malo vprašamo, kaj bojo ki danes uporabljali in če poznajo vse te smernice, če mislijo mešati karkoli, pridejo pa še na svet, pač preverjamo, iz kje so, kako bo šli domov, probamo upozoriti, če je kdo z avtom, da
ne vozi. Tako da teme so razne, no, včasih so tudi čisto take bolj življenjske, no, kako so sploh na splošno v lifeu, včasih pri kom zaznava mogoče neko rizično, se bolj odpre na samem partiju, no, se pravi, pa začne govoriti mogoče o nekih lastnih izkušnjah, težjih, tako da tukaj sicer bolj ne delamo nekega svetovanja na samem terenu, ampak seveda mu pač predamo informacije, da imamo na Drogartu tudi možnost nekega svetovanja, tako da če bi želel kakšno dodatno pomoč, se lahko vključi. Tako da probamo pač biti na licu mesta, kjer se uporaba drog dogaja in se pogovarjati o tem. Pač mislim, da mladi se radi pogovarjajo o drogah, ker pač se z nikom zares na tak način ne morajo. No. Vedno so skozi odraščanje pa v šoli, vedno je pač preventiva, ki je sicer pomembna, ampak gre za to, da pač droge so nevarne, droge jih ne smeš uporabljati, potem pač, ko enkrat probajo, pa vidijo, da mogoče ni lih zdaj, da vsak umre, pač mogoče pogrešajo dejansko nek tak odprt pogovor z nekimi kredibilnimi informacijami, ki so pač za njih, brez obsojenja, ki so za njih pomembne. Zato pač se mi zdi, da je tudi ključno, da smo tam. En del ekipe pa tudi hodi malo po prizorišče, pa malo preverja vzdušje in če naletimo nekoga, ki ima določene težave, predoziranje ali kakorkoli, pač pa ukrepamo na podoben način, kot sva se že prej pogovarjala. Omenil si svetovanje. Zdaj, to svetovanje je namenjeno ne nujno, ampak predvsem tistim, ki mogoče imajo z drogami težave. Ja. Zdaj prav izrazila. Ja. Okay. Kako prepoznati, bodi si pri sebi, da imaš težavo, da je začela droga prevzemati večji del tvojega lajfa, in tudi kako prepoznati to pri nekomu, ki ti je blizu. Ja, zdaj je tako, ne, pri sebi, mislim, fajn se dostikrat vprašamo, zakaj uporabljamo, tako da pol kako prepoznavamo te znake, so neki take smernice, je to, koliko pogosto se uporablja, se pravi, a je to pač omejeno na nek vikend, enkrat na mesec, ali gre za neko vsakodnevno rabo, koliko enega denarja recimo zapravimo za to, če ga zapravimo več, kot nam pol omogoča neko normalno življenje, se pravi, da nimamo potem za neke običajne stvari, potem je tudi to en znak že, da gre mogoče za neko zasvojenost. Kako se odnosi spreminjajo, se pravi, če vidimo, da naša uporaba drog vpliva na odnose ali z družino, ali s prijatelji, ali s partnerjem, je to tudi potem že en zelo dober znak, da očitno nekaj je narobe. In pa seveda tudi potem, kako se počutimo po uporabi, med uporabo. Tako da mislim, da načeloma so ti znaki kar vidni, ampak dostikrat je problem to, da prepozen mogoče ljudje to zaznajo, da dostikrat se da marsikaj še skriti, pa se mogoče malo lagati, da niti ni še toliko bed. Tako da se mi zdi pomembno, da ko uporabljamo droge, da vedno smo tako v stiku sami sabo, za kaj to jaz počnem in kaj imam jaz od tega. Da si zastavljamo ta vprašanja. Ja, da ne delamo tega tako, ker dostikrat je pol to lih, kar vodi v mogoče neko zasvojenost, da brez glavo začnemo uporabljati, se pa skriva mogoče nek določen problem v nas, ki v bistvu tega droga reša. Ampak če se ne vprašaš, ok, zakaj sem pa jaz že zdaj 3. dan uporabljam kokain, ne? In če je pač odgovor za to, ker ne vem, mi je fajn, ker ne razmišljamo o nekih težavah, ki jih imam trenutno, potem je mogoče to zelo dober znak, da bi bilo fajn najprej primarne težave rešiti, preden začnemo to reševati z drogami, ker mogoče na začetku sicer zelo dobro delajo za recimo neko samo zdravljenje, ampak nobena droga se ni izkazala kot neko zdravilo za težave in potem se težave največkrat samo še močno poslabšajo. No. Tako da zato je ključno, da hitro to prepoznamo. Že samo pri alkoholu, ne? Mislim, se lahko vprašamo, zakaj bi rabo zdaj pač piti, če sedim v lokalu. Tako, ja. Po takih nekih banalnih situacijah, ampak situacijah, ki so dosti bolj sprejemljive kot neke druge droge, ne? Drži. A pa zakaj moram spiti 5 pirov, zakaj 2 nista dovolj, ne?
Ja. No, in sva prišla do v bistvu odnosa do drog in stigme. Zdaj, običajno me na Instagramu, tam sem Katja GS, pač folk sprašuje vprašanja, ki naj vam jih zastavim. In Ana je zastavila eno vprašanje, ki se mi zdi, da res potrjuje, zakaj je ta epizoda nujno potrebna in zakaj ste vi nujno potrebni. Namreč zanimajo varna soba v Novi Gorici, zakaj vlagati denar v take projekte? Zdaj, varna soba je v bistvu, če mogoče samo malo razložim za poslušalce, ki mogoče niso seznanjeni, gre za nek varen prostor, kjer lahko nekdo, ki je običajno zasvojen z substancami, na varen način uporabi drogo. Zdaj, tukaj govorimo predvsem mogoče o tistih, ki intravenozno uporabljajo heroin, recimo. Zakaj? Prvič, uporaba drog je pač tudi tveganje za javno zdravje. Se pravi, če se deli pribor, se lahko prenašajo določene bolezni, od hepatitisa, HIV in podobno. Zdaj, če ljudje to delajo v nekih nehigienskih prostorih, se skrivajo, delajo to stvari na hiter, lahko pride do dodatnega bremena na javno zdravje. Se pravi, ti ljudje lahko zgrešijo žilo in bo potem na urgenco bil odpeljan in bo mogoče zasedel prostor nekemu drugemu. Potem lahko se širi HIV, hepatitis, ki potem, če je v populaciji, se lahko tudi izven te populacije uporabnikov drog širi. Ampak mislim, da tudi, če je med uporabniki drog, si zaslužijo pač zdravljenje in pač čim bolj dostojno življenje. Mislim pa, da tudi daje neko humanost. No. Se mi zdi, da dostikrat so uporabniki drog stigmatizirani. Vemo, da uporaba drog, predvsem ta problematična, je posledica verjetno največkrat že določenih travm iz preteklosti, iz otroštva. Največkrat so ti ljudje že bili podvrženi ali nasilju ali spolnim zlorabam. Skratka, in potem so se seveda mogoče najdeli neko uteho v samih drogah in so potem še ponovno stigmatizirani kot uporabniki drog. Se pravi, življenje jih že dvakrat tepe. Tako da, ker pa je stigmatizirana uporaba drog, mogoče predvsem te iniciranje, se pa potem te ljudje seveda so dostikrat na cesti, se skrivajo, to počnejo v res groznih okoliščinah, razmerah in jim da mogoče ta varna soba tudi občutek neke humanosti, da pač prvič v življenju to, kar počne, da je vredno mogoče človeškega življenja in da ni zadnja smet na ulici, ki jo vsi grdo gledajo. Tako, torej odgovor, zakaj je vredno vlagati denar take projekte, ker mogoče nekdo, ki je že itak na robu družbe, se ne rabi še počutiti slabo, tudi ko pač počne, kar počne, ker verjetno si ne more pomagati ali kakorkoli. Tako. Hkrati je pa tudi dobrobit za javno zdravje. Od manjšega števila odvrženih igel do preprečevanja predoziranj, do nalezljivih bolezni, ki se omejujejo. Tako da mislim, da tudi breme za zdravstvo se na ta način lahko zmanjša. Marko, kateri bi rekel, da so neki najpogostejši miti, ki mogoče tudi nujno ne držijo o drogiranju, o drogah, in v tem kontekstu me tudi zanima, kaj bi si ti, če bi imel moč, želel spremeniti pri dojemanju drog strani družbe in medijev? Mislim, po mojem glavni mit je še vedno ta, da recimo alkohol ni droga. Se mi da je to pač družbeno, marsikdo ima tak, hinavski pogled na to, da pač so drogeraši, se pravi tisti, ki uporabljajo ali kokain, ali kadijo travo, ali karkoli. Sami pa doma recimo pijejo vino non-stop, ali pa se mogoče celo opijajo z alkoholom. Je pa alkohol čisto popolnoma enaka substanca, kot kjerkoli od prepovedanih, samo da je legalen. Tako da zdaj, kakšna je razlika tukaj, meni ni popolnoma jasna, ker jaz ne vidim nobene razlike. Gre samo za to, da pač seveda, ker si kupil to legalno, nisi prekršil določenega zakona. Ampak v samem bistvu gre za popolnoma isto zadevo. Se pravi, želiš neki spiti, da se ali malo sprostiš, ali da si bolj komunikativen, ali da uživaš s prijatelji, ali pa da pač bežiš pred težavami, če si zasvojen z alkoholom, kakorkoli. Tako da se mi zdi, da je to še vedno
največji mit. In alkohol je droga, se pravi. Deluje na enaki princip. Se pravi, mi zaužijemo substanco, v enem primeru je to alkohol, v drugem kokain, ta gre v naš krvni obtok, v možgani, kjer vpliva na naše nevrotransmiterje, ki uravnavajo pač naše čustvovanje, dojemanje sveta in tako naprej. Tako da nekako fiziološko gledano pač je popolnoma enako. Še kakšen komentar na to, kaj bi si želel spremeniti pri našem dojemanju tega sveta? Mislim, pač to je tako dosti povezano, se pravi, da mogoče že sam, da to omeniš, da nekdo uporablja droge, da je tako nek negativen prizvok, ker mislim, da večina ljudi v življenju verjetno bo ali pa je uporablja drogo, če vključimo seveda alkohol ali pa nikotin. Tudi mnoga zdravila, sicer so z drugim namenom, ampak tudi so določene zdravila, ki so droge, se pravi, če nekdo uporablja recimo benzodiazepine za lajšanje tesnobe, ker mu jih je predpisal zdravnik, je okej, če pa nek mladostnik, ki pač tudi tesnobam, pa ne pride mogoče do ustrezne zdravstvene podpore, ker pač ima za čakalne vrste, pa gre na črni trg kupovati, pa išče neke droge za lajšanje teh snovi, je pa problema. Kar sicer je problem, ampak se mi da ga takoj drugače mogoče ljudje gledajo lahko. Tako da to z mediji, pa to, predvsem se mi zdi, da so droge dostkrat oziroma zelo pogosto ustvarjajo neke senzacionalistične zgodbe, ker pač so stigmatizirane in na ta način lahko, mislim, da pridobijo precej nekih klikov in na ta način mogoče še razplamtijo ta odnos do uporabnikov in povečajo stigmo. Pač dostkrat lahko vidimo v novicah kakšne te videoposnetke, kako se vedejo in kako je to grozno in vse to, ampak ja, redko kdaj se mi zdi, pa predstavljamo mogoče še neko drugo sliko v smislu, kaj je ta oseba šla skozi življenje in zakaj mogoče je na tisti točki, kjer je. Misliš, da bomo, ne vem, čez 50 let popolnoma drugače naslavljali psihadelike in hkrati tudi alkohol in čike? Misliš, da je ta odnos naš do drog zgolj prikaz nekega nerazumevanja, da mogoče še nismo dovolj razviti, da ni bilo še dovolj raziskav narejenih? Mislim, da ne zares. Če pogledamo alkohol pa nikotin, pač mislim, da je raziskav že več kot dovolj, da vemo pač, da sta oba precej škodljiva. Seveda moramo se zavedati, da v zahodnem svetu, se pravi nekem tem kapitalizmu, je eno gonilo tudi denar in za obema substancama stoji pa zelo, zelo močna industrija, se pravi industrija alkohola in tobaka, ki pač ima vpliv definitivno tudi na politični aspekt in kako dojemamo določene stvari, prek nekega oglaševanja ali pa družbenih omrežij in tako naprej. Tako da za te dve snovi seveda se je zgodilo to. Je pa tako, kadarkoli legaliziraš eno substanco, se je tudi v Ameriki, mislim, da je prišlo do podobnega pojava, ko pač so legalizirali kanabis, da se zelo hitro ustvari v zadju, pač zelo močna industrija, ki v bistvu ukrivi mogoče ta nek družbeno mogoče sprejemajoč odnos, kjer potem začne premočno oglaševati in spodbujati za to, da se pridobi čim več denarja. Tako da zdaj, kam nas bo peljala pot čez 50 let, ne vem, ampak glede na to, da se mi zdi, da kapitalizem postaja vse močnejši, da verjetno bo v rokah mogoče nekih industrij prej kot neke regulacije. Bodo že naredili, da bo njim najboljše, ne? Tako, ja. Majo zanima, a bi spremenil zakonodajo na tem področju in če ja, kako? Zdaj, kar se tiče zakonodaje na področju drog, to je zelo taka težko vprašanje. Jaz mislim, da v Sloveniji imamo kar zakonodajo v smislu, da pač je dekriminaliziran, se pravi posest droge za manjše količine je
prekršek, se pravi kaznivo dejanje, plačaš denarno kazen, pač podoben način, kot recimo na Portugalskem, kjer je vsi nekako kot nek primer dobre prakse, ampak v osnovi je pač enak sistem, kot pri nas. No, tam mogoče še ljudi potem spodbujajo na neko zdravljenje in pomoč. Nekaj bi se dal še spremeniti, ampak kakršnakoli sprememba na tem področju je zelo rizična, ker ne veš, kakšni bodo efekti tega. Tako da jaz sem za to, da se seveda vedno se da izboljšati stvari, je pa treba to početi zelo premišljeno, pa po moje po nekih manjših korakih zelo dobro neko evalvacijo. Tako da tudi mogoče, kar se tiče zakonodaje na področju kanabisa, se mi zdi spet, da gre iz političnega aspekta, da jim to nareje, zato, ker očitno je dovolj ljudi, ki je za to, da se jim prikupimo. Ampak zdaj, kakšni bojo končni učinki na javno zdravje, pač mislim, da noben ne more zares vedeti. Tukaj je treba biti po mojem zelo premišljen, pa zelo pazljiv. Verjamem, da se jo da izboljšati. Seveda in se pravi, trenutna regulacija oziroma prepoved ima določene efekte, da verjetno da ne uporabljajo mogoče vsi. Vprašanje, kaj bi se zgodilo, če bi se legalizirali, lahko da bi se povečala uporaba. Definitivno se pol tudi poveča pritisk na javno zdravje, pa res, da se pol izognemo recimo nekim tveganjem nekih primesi sintetičnih kanabinoidov. Tako da vedno imaš zelo veliko enih faktorjev, ki mislim, da težko en človek to reče, ja, to je narobe in to je treba spremeniti. Tako da jaz mislim, da je tukaj ključno spet, ko smo se že danes pogovarjali, pač nek multidisciplinaren pristop, ki bazira po moje na zdravju, se pravi na javnem zdravju, ne pa na nekem političnem diskurzu. No. Tako da to. In vi to omogočate, torej to varno manj tvegano uporabo, torej vi omogočate manj tvegano uporabo tudi s testiranjem. Mogoče bi še kaj na to temo rekla. Kako sploh to poteka? Kako je to legalno? Zdaj pa samo testiranje je stvar, ki smo za njo se borili kar nekaj let, da smo imeli kar nekaj pogovorov. In se pravi, v ta protokol, da mi to lahko izvajamo, so seveda vključen tudi sistem, od Ministrstva za zdravje in ostalih služb, Nacionalnega inštituta za javno zdravje, da lahko mi pač to substanco posedujemo in pač pošljemo v laboratorij. No, tako da v ozadju so leta in leta dogovorov, na katerem zdaj sloni sama storitev. Gre pa za to, da lahko uporabnik, ki kupi substanco, da bi jo uporabil na črnem trgu, da en manjši del, se pravi, zelo majhen del prinese k nam na Drogart, ali pa še imamo nekih več drugih sprejemnih točk po Sloveniji, in odda to substanco v analizo. Mi potem s to osebo potem tudi opravimo nek tak razgovor, malo preverimo, kako je glede uporabe in spet svetujemo pač določenih smernicah zmanjševanja škode. In v roku enega tedna potem prejme rezultate, kaj dejansko vsebuje in kakšna je čistost. Tako da lahko tudi odmerek si prilagodi in da v primeru, recimo, če se zazna, da gre za neko nevarno snov, da lahko pač to potem zavrže in se na ta način prepreči tudi predoziranja. Tako, recimo, če bi bil recimo v Sloveniji prisoten fentanil, bi lahko s testiranjem dejansko preprečevali tudi neka smrtna predoziranja. Ja, to je zanima Ratajeva. Koliko fentanila zaznavaš v Sloveniji in nasplošno po Evropi, če je že takšna epidemija tudi v Evropi kot v ZDA? K sreči v Evropi smo še daleč od take epidemije, kot je v ZDA. V Sloveniji še nismo zaznali primera, se pravi ne prek nekih hospitalizacij oziroma v testiranju tudi ne. Zdaj lahko, da je bil pa išel mimo nas, ni nujno zdaj vsak fentanil, da je smrtonosen, ampak tako, mi ga nismo zaznali tudi na terenu, ne. Tudi v Evropi, ga zaenkrat še ni zares veliko, razen v baltskih državah, tam ga zaznavajo. Je pa strah pač trenutno visok zaradi ravno tega, spet nek tak političen primer, kako deluje uporaba drog. Se pravi, v Afganistanu so pridelovali večino tega maka, iz katerega se prideluje opij in se potem iz njega proizvaja heroin.
In ko so Američani zapustili Afganistan in so talibani spet prevzeli vodenje Afganistana, so rekli, da bojo zmanjšali proizvodnjo tega maka za proizvodnjo opija in so ga dejansko za nekih 90%, kar pomeni, da nastane v bistvu pomanjkanje heroina. Ne. In zdaj ti, ko imaš v Evropi določeno število odjemalcev, ki večina verjetno je tudi zasvojenih, se pravi, tako da to potrebujejo vsak dan in ko pač ni ponudbe, se ustvari pač nek prostor, ki lahko ga zapolnijo potem druge substance. In fentanil je tudi sintetični opijat, pač učinke ima podobne kot heroin, samo da je veliko bolj potenten, se pravi veliko močnejši, tako da ga je zelo težko dozirati in zato je tudi toliko veliko smrtnih predoziranj. In strah je zato, če ne bo heroina v Evropi, potem se odpira možnost, da se bojo pojavili sintetični opioidi, kot so fentanil in še nekateri drugi. Ampak lahko, da se bo trg prestavil kam drugam, nekaj se že govori, da ne bi se pravi južno-vzhodne države Azije, se pravi Burma, prevzele neke te gojenje maka, ampak zaenkrat spremljamo zelo podrobno situacijo in smo pripravljeni v primeru, če bi slučajno zaznali na ukrepanje. Kaj pa na splošno, kaj bi rekel, da imamo v Sloveniji, pač ta trg, so kakovostne droge, ko testiraš, vidiš, da večinoma so to čiste snovi ali je veliko primesi in nekih škodljivih elementov? Odvisno od vrste substance, no. Nekatere so bolj čiste kot druge, je tudi pač odvisno od kdaj se testira, recimo trenutno se zaznavamo veliko število lažnih produktov na trgu sintetičnih katinonov, to sta recimo 3-MMC, tako da to se spreminja skozi čas. No. Tam recimo okoli 2008 ni bilo MDMA-ja za dobiti, pa je bilo ogromno nekih drugih lažnih snovi, ponaredkov, pa primesi. V splošnem pa bi rekel, no, da pač zdaj ne vem, kako si v drugih državah, kjer ni testiranja, ker pač ni podatkov, ampak bi rekel, da samo testiranje mogoče tudi malo izboljša oziroma zmanjša število nekih škodljivih snovi na trgu, ker pač imajo uporabniki možnost, da preverijo, se pravi, mogoče tudi proizvajalci in preprodajalci potem imajo pač težje, mogoče neki lansirajo na trg, ker se lahko to hitro ugotovi in pač ne bo verjetno noben kupoval več pri njih. Tako da mogoče tudi na ta način s testiranjem pač vplivamo na trg. Kaj bi pa rekel, katere droge so najpopularnejše trenutno in zakaj? Trenutno zdaj te so že kar nekaj časa, no, se pravi, če govorimo o nekem nočnem življenju, seveda daleč na prvo mesto je alkohol, za njim je potem kanabis oziroma trava, potem pa sledijo 3 stimulansi, to sta kokain, MDMA in pa amfetamin. Mislim, da kokain precej pridobiva na popularnosti, ravno mislim, da prejšnji teden sem dobil neko raziskavo na mail iz Francije, da se je uporaba kokaina celo podvojila v roku 1 leta. Zdaj zaznavamo tudi mi, no, da pač je kokaina veliko, zaznavamo ga tudi, to sem že v napovedniku omenila, tudi na nekih okoljih, kjer ga prej pač nismo nikoli, se pravi, vedno se mi zdi, da so bile droge bolj del nekega elektronskega nočnega življenja, zdaj se pa to nekako seli tudi v druge subkulture oziroma tudi na podeželje. Verjetno je pač ena je definitivno ponudba, je zelo ogromna kultivacija kokaina v Južni Ameriki, potem so tudi te organizirane kriminalne združbe, ki potem to seveda tihotapijo v Evropo, postavljajo vse močnejše. Nastalo je tudi več nekih poti iz Južne Amerike v Evropo, tako da je ta transport očitno vse lažji, pa tudi s to tehnologijo verjetno težje potem se tudi borijo proti tem. Tako da v Evropi je ogromno kokaina, v teh pristaniščih zasegi so res enormni. Tako da očitno potem tudi z tem, ko je pač dostopen, se potem počasi tudi mogoče malo normalizira. Tudi kokain nekako, če gledamo samo ceno, no,
je bil včasih to mogoče ena izmed dražjih drog, zdaj cena je enaka, že 20 let recimo, ampak moramo se zavedati, da naša kupna moč je precej zrasla, tako da definitivno je iz tega vidika potem precej bolj dostopna. Tako da to je ena stvar, pa verjetno če nekdo pride v stik s tem, potem mogoče nekdo proba, pa vidi, da to spet ni to grozen, mogoče, kot si je mislil. Tako da imamo tudi storitvi testiranja, potem mogoče malo starejše ljudi, 40-50, ki so zdaj začeli uporabljati. Res? Ja. Resno? Tako malo se normalizira. Mogoče je kokain naslednja na poti od kanabisa. Ker zdaj pred 20 leti smo gledali drugače že na uporabo kanabisa, ker če nekdo kadil travo, je bilo že danes mislim, da je to tako. In kaj ti misliš, da bomo razvili tak odnos do koke? Ne vem, bomo videli. Koka je bistveno bolj zasvojljiva, ni? Je. Mislim, da sta kar obe substanci. Razvoj zasvojenosti pa potencial je pa spet zelo individualen, pa zelo kompleksen pojav. Tako da je pa kokain spet, mogoče tudi odraz današnjega sveta. Dostikrat se povezuje uporaba kokaina tudi s produktivnostjo in živimo v zelo hitrem svetu, kjer moraš biti vedno prvi, najboljši, ful stvari se moraš ukvarjati, samozavesten in je droga, ki zelo dobro odgovori na vse te potrebe trenutnega družbenega sveta. Tako da mogoče se je za vprašati, a res je treba toliko stvari, a mogoče si več časa vzamemo za nek počitek, pa za druženje kot neko hiperproduktivnost in delo. Na drugi strani od koke imamo take zelo zanimive dejavnosti, razne ceremonije, razne šamane, ki obljubljajo skupinske rituale, ljubezen, višje frekvence. A dobiš kaj v testiranje iz takih ceremonij? A so v porastu in a res so to neke zdravilne rastline ali kaj se dogaja? Ja, to je spet eno zelo kompleksno področje. Zdaj skupaj s to, mogoče lahko rečem, renesanso psihadelikov, ki se je že začela dogajati v 70-ih, pa v 60-ih, pa je potem zaradi vojne proti drogam se zelo na hitro vse ustavilo. Spet dobiva razcvet, se delajo raziskave, ali psihadeliki lahko obetajo kot neko zdravilo za določene duševne težave. Tako da skupaj s tem vzporedno pa poteka potem seveda tudi izven teh zdravstvenih vod nek razcvet, ki izhaja še iz tistih mogoče bolj nekih ritualnih časov, kjer so določena ljudstva uporabljala psihadelike za razne obrede, rituale. In danes spet mogoče v povezavi z svetom, v katerem živimo, kjer so mogoče ljudje iščejo spet to duhovnost v svetu kapitalizma, je to neka taka bližnica, se mi zdi. Dajmo vzeti malo iz Južne Amerike, kar nam pride prav. Ja. Zdaj, mislim, da kar je težava, ker pa spet to ni reguliran. Dobili smo v testiranje lansko leto, pa predlansko, je nekdo prinesel kot sasafra, sem jaz prvič slišal, kaj to je za ena psihoaktivna substanca, ampak bil je nek obred, povedali so mu, da je to neka korenica nekega grma iz Afrike in da je vse naravno. In mi smo to poslali v laboratorij in dobili nazaj rezultate, da gre za običajen MDMA, ki se uporablja na partijih, šlo je za neko obred ljubezni, tako da definitivno je učinkovalo. I love you so much. Je pa tukaj zelo velik problem. Prvič to, da te facilitatorji, ki izvajajo te obrede, očitno ne seznanijo teh udeležencev z kredibilnimi informacijami, se pravi celo lažno jim prodajajo, da je to nekaj naravnega in da si lahko predstavljaš, da gre neka 40-50-letna gospa, ki želi mogoče nekaj izboljšati v življenju in je naletela na to možnost. Tako. In lahko, da ima tudi določene zdravstvene težave, MDMA je izmer
psihoaktivna snov, ki lahko pač pri nekih predispozicijah povzroči kar resne zaplete, in to vzame dobro misleč, da uporablja pač neko čisto naravno snov, brez nekih tveganj, in na koncu lahko pride tudi do hujših zapletov. Tako da jaz mislim, da če se kdo odloči za to, da se udeleži teh obredov, da je ključno, da če ga ta izvajalec ne vpraša po nekih njegovih duševnih ali pa fizioloških težavah, da preveri pač tvoje zdravstveno stanje pred samim obredom, pa če ti ne da vseh informacij, kaj se bo uporabljalo, v kakšnih količinah, kaj lahko pričakuješ. Če so skupine mogoče zelo velike in facilitator si jaz ne predstavljam, kako bi bilo recimo 30 ljudi na psihadelikih, da jih potem en človek lahko vse nekako vodi skozi ta proces, v primeru, če bi šlo do nekih bad tripov, kakor sva se že prej pogovarjala. Tako da to so po moje neke bi mogli biti neki red flagsi, zato da pač ta facilitator po moje ne ve, kaj dela, oziroma celo zelo... Da je šarlatan. Tako, ja. Šarlatan, dobro si rekla. Wow, mislim, bizarne situacije, ampak ja, torej treba biti previden, se pozanimati, se čim bolj informirati, mogoče najboljše kakšne informacije z prve roke, koga, ki je že kaj poskušal, če se za to ljudje odločijo. Mogoče pa tudi kdaj pač se obrniti pač tudi k psihologu, če nimaš ne na takšen način mogoče reševati vseh težav. Tudi to niso neke čudežne zadeve, tako se dostakrat prodaja, se mi zdi, da greš na ta obred in doživiš ponovno rojstvo in vse tvoje težave so rešene. Ni za nekatere mogoče deluje, ne pa za vse, tako da se mi zdi, da je treba po moje iti malo tako po vrsti, kaj si že vse sprobal, pa spremenil v življenju, pa delu na tem in seveda, če si se odločil za nek obred, da pač res zavestno veš, v kaj greš, ne zato, ker ti je en friend rekel, pa mu je bilo ful fajn, ker lahko da bo lih pri tebi, pa ne samo mogoče nek zdravstven zaplet, lahko se ti samo še poslabša kvaliteta življenja, določeni ljudje pač doživijo neke hude uvide in če ni ta prav facilitator, da bi znal to potem tudi reintegrirati, ti lahko ostane pač kar neka hujša posledica tudi tako na duševnem zdravju. Marko, sva kar prišla do konca, mislim, da sva ogromno povedala, vseeno me zanima, bi imel še kakšen nasvet, mogoče vabilo, karkoli, kar bi še rad delil z našimi rožnatimi ljudmi? Seveda, pač rad bi to, da če se boste odločali za uporabo drog, da pač vedno fajn razmisliti, zakaj to počnete, in pa da v primeru, če bojo nastale določene težave, kakorkoli se lahko vedno obrnejo na Drogart. Ne samo za svetovanje, ampak tudi za kakršnekoli informacije od obredov, lahko pridete seveda stestirati prej, kar je ključno, pa do nekih drugih informacij, pa se vidimo pol na partiju. Ja, in seveda, če bi kdo hotel biti prostovoljec? In pa to. Seveda lahko pišejo potem tudi na Infaf na Drogart in izrazijo svojo željo. Zdaj, za prostovoljce pa sprejemamo mlade, ker pač izvajamo vrstniško delo, tako da tam do 30. leta nekje ste vsi vabljeni. Marko, najlepša hvala, ker si bil v Rožni dolini. Torej, varno vsem, če se boste za kaj odločali. Se slišimo spet čez 2 tedna. Pošljite to epizodo komu, če se vam zdi pomembna, jo delite, lahko se mi javite na Instagram, jo komentirate. In ja, srečno, čau. Nasvidenje.